Horoskop za mesec marec 2016 za astrološko znamenje Tehtnica. Drage tehtnice, lepo pozdravljeni in dobrodošli spet v naši skupni družbi. In čas je, da pogledamo, kako so vam energije naklonjene za mesec marec 2016. No, v tem mesecu se boste zelo posvečali družini in družinskemu življenju, pravzaprav na pozitiven način. Vse se bo dogajalo tako, kot si samo lahko želite. Odkrivali boste čarobne drobne stvari v življenju skupaj z svojimi najdražjimi in najbližjimi. Tudi če ste imeli karkoli za opraviti oziroma imeli za opraviti kakršenkoli razgovor, ki je temeljel na kakršnihkoli izzivih in ovirah, boste to v tem mesecu opravili briljantno. Tisto, kar vas je obremenjevalo, s čimer ste se obremenjevali, si boste zdaj v krogu svoje družine z lahkoto in na ljubeč način lahko povedali. In to je tisto, kar največ velja in kar največ šteje. In to bo vaša velika zmaga. To je vaša dobra novica, ki jo boste sprejeli in seveda za katero boste na nek način tudi nagrajeni. Kajti, ko boste razrešili vse situacije iz preteklosti, boste zaživeli in zadihali osvobojeni in s polno energije in z novim zagonom. No, predno nadaljujem, bi vas želela povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si. Imate kakršnokoli vprašanje, na katerega ne veste odgovor? Napišite nam SMS sporočilo, mi pa vam bomo z največjim veseljem odgovorili na vse, kar je potrebno, da izveste. Torej, divinacija.si je spletna stran, kjer vas vsi skupaj pričakujemo. No, če sem rekla, da bo v tem mesecu tudi zmaga, da se boste počutili zmagovito, da boste se počutili zmagovito, vendar pa imate v sebi tudi nekaj strahu. Predvsem strahu glede denarja in glede finančne situacije v vašem življenju. Zato vam povem, da si vzemite čas, da tankočutno razmislite v določenih situacijah in da modro sprejmite pomoč drugih. No, in vidite, tukaj spet pride v ospredje vaša družina oziroma vaši člani najožje družine, za katero jih boste lahko zaprosili tudi za pomoč oziroma bolj kot za pomoč, za pogovor in za nasvet. O vaši finančni situaciji ni potrebno, da imate toliko strahu, kajti stvari se dogajajo in odvijajo na tak način, kot je to potrebno. Nobenih posebnih sprememb ni. Čas je, da se osvobodite teh strahov, zato se s svojimi najbližjimi vseh teh ovirah in vseh teh strahovih, ki zadevajo vaše finančne situacije, vaš finančni položaj, pogovorite. In videli boste, po teh pogovorih se boste počutili veliko bolj samozavestno, kajti vedeli boste, drage tehtnice, da situacija je v resnici prav pozitivna. No, ker pa vem, da si za sebe želite še veliko več, vas zdaj povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si. Na tej spletni strani boste našli odgovore tudi na marsikatero svoje vprašanje. Drage tehtnice, želim vam kar se da lep mesec marec, mi pa se kmalu spet srečamo v novem mesecu. Do takrat pa vse lepo vam želim.